Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Live. Danes je z mano Katarina iz Siente. Pleša že vrsto let. Kaj pa te je ples naučil, kakšne lekcije recimo, ki jih uporabljaš tudi v svojem vsakdanjem življenju? Predvsem na začetku, ko sem bila mlajša, ko smo plesali v skupinah in predvsem trenirali za tekme, je bila to neka disciplina, recimo, rutina. Kako se organizirati v življenju, da ti bo nekaj uspelo. Tam pač smo imeli jasen cilj in zdaj, kako bomo do njega prišli. Kasneje sem tudi zato nehala hip-hop trenirati, ker v tem nisem več videla smisla. Sem doživela nek klik, da mi ni več bilo jasno, zakaj v plesu tekmovati in se boriti z nekom. Sem bolj začela čutiti neko noto izražanja tega, kar se v nas dogaja, mogoče najbolj na čustveni ravni. In si želim, da bi večkrat pomislili točno na to, kar si vprašala, se pravi, kaj nas ples lahko nauči. In sploh, ko plešemo v paru, recimo, se prilagodimo. Nekdo vodi, drug sledi, vsak drugače vodi, vsak drugače sledi. Na plesišču nam je vsem jasno, da se prilagajamo in najdemo skupni jezik. Mogoče je to super, da bi se potrudili tudi v vsakdanjem življenju. Pogosto se pogledamo v oči, kar se mi zdi, da tudi se malo izgublja v sodobnem svetu. In recimo, da vsaj jaz se trudim tečajnike tudi učiti, da poudarim bonton, da pač vseeno prideš, vprašaš, a gre nekdo plesati. Tako je cel potek tega dogodka nek lep. V sodobnem svetu pa vsi nek hiter. Nimamo več nekega čuta za sočloveka mogoče. To se mi zdi, da me v zadnjih letih najbolj zaznamuje pri plesu za življenje. Kaj bi pa rekla potem ravno iz tega, kakšen nasvet, ki bi ga imela za plesalce? Da naj odprejo oči in srce in si predstavljajo, kako je lepo takrat, ko so odprti in sprejeti na plesišču in ko sprejmejo druge in razmislijo, če uspejo v vsakdanjem življenju tudi tako delovati. Kdo je tvoja inspiracija v plesu? Recimo in za salso ali za hip-hop ali pa zdaj za ta feme? Načeloma sem med prijatelji in prijateljicami znana po tem, da sem čudna, ker nimam najljubših stvari. Tako da tudi to ful težko povem, je zelo težko zbrati nekaj, čemur sledim, eni stvari. Tudi kot majhna nisem imela nekih norih idolov, recimo. Bolj se mi zdi spet, tako kot sem prej poudarila, v bistvu, kaj se v meni zgodi, ali ob glasbi, ali ob pogovoru in pač kako to mogoče telesno izraziti. Največ inspiracije zares mi da okolica, življenje. Otroci, ki jih gledam, narava, ker imam psa in ful rada hodim z njo, s psičko, z njo na sprehod. In se to dogaja v naravi in ljudje, ki te pač obkrožajo, da je to v bistvu moja inspiracija. Če bi mogla zbrati idola, me je pa v zadnjem letu prevzela Ezgi Zaman. In sem vesela, sem uspela biti letos pri njej v Turčiji na nekem bootcampu. In je poleg tega, da je nora akrobatka in ne vem, kaj vse počne s svojim telesom, me je prevzel v bistvu njena energija. To je meni tisto nekaj, kar se mi zdi, da pri človeku najbolj opazim in je taka topla in odkrita, se mi zdi. Tako da mogoče temu sledim, kar se mi zdi, da so ljudje iskreni in odprti, ne glede na to, ali je to tehnično vrhunsko ali ni. Zdaj, preživela si veliko časa na plesišču in tudi v plesnih dvoranah. Zagotovo se je v tem času pojavil tudi kakšen zelo zabaven trenutek. In kakšen trenutek, ki se ti pa res vtisnil v spomin kot nekaj posebnega, nekaj, kar ima res pomen za tebe? Ja, eden bolj smešnih se je zgodil na eni salsa zabavi.
sva plesala z mojim dragim in je on imel večer sprobavanja nečesa, kar se je na novo naučil. In to je bil nek obrat, ki gre on nekako pod roko in se nek potapljač in se je 2-krat zapored na polno zaletel v moj trebuh. Tako mene je prav odnesel pol metra stran in takrat nama sploh ni bilo jasno, kaj se je zgodilo. V glavnem, tisti je bil eden bolj smešnih. Mogoče še en je bil pa, ko sem plesala, tudi salsa je bila, že ful dolgo nazaj, linijska salsa, se mi je plesen čevelj strgala se mi je ta zaponka, se je zlomila in jaz tam en kick naredila v footworku in je ta čevelj poletel v glavnem čez pol dvorane in to je bilo v Urški, v Astri. In mislim, je bilo vsem se je nekaj zgodilo, nekaj letel po zraku in je padel dol. Ampak ni pa nikogar zadel. Ne, vse je bilo varno, pristal je na tleh, meni je bilo precej neroden, sem ga šla pobrati in mislim, da sem za tisti večer zaključila s plesom. Kakšen poseben trenutek, teh je kar veliko sicer, ker je ples definitivno neka stvar, ki se me dotakne. Ampak recimo, da bi zbrala, po dolgem času sem se 3 leta nazaj odločila, da grem na neke delavnice sodobnega plesa. Čudovitega učitelja Joe Alegada, ki ima nek čist svoj stil in vedno tudi tako noro zanimivo glasbo zbere za neke svoje plesne rutine. In prvič, ko sem bila, je bilo vse tako popolno. Je bilo tako, kot sem se počutila, tista glasba, gibi in v glavnem 1 uro mi to delamo, nadgrajujemo kombinacijo in na koncu sem se zrušila, začela jokati, ampak tak očiščevalni jok. Tako nekaj se je poklopilo z vsem dogajanjem v dvorani in tisti je bil en tak trenutek, ki se me je res dotaknil. Popoln trenutek. Ja, tako, zato plešem. Evo, zato plešem, tudi zato, da se prav, ne vem, očistiš. Tako nekako, no, res. Odlično. Torej dejansko se taki momenti ne zgodijo zgolj na plesišču, ampak tudi v dvoranah. Ja, definitivno. Ker toliko časa že plešeš, ali je kakšen plesen gib, ki bi rekla, da je tak tvoj, da vedno ga narediš ali pa da najbolj se počutiš prosto, svobodno v tistem gibu? Ja. Je? Ja, je. Ajde. Se ostaneva? Ja. Okay. Katarina je danes za vas pripravila tudi en plesni izziv, tako da najboljše je, da nam ga pokaže in potem ste vabljeni, da tudi sami preizkusite to in objavite ta video na vaših storijih, da Katarina lahko mogoče vam pokomentira, čestita. Ja, prosim, sodelujte. Zelo je kratek, tako da vam bo vzel zelo malo časa. Oder je to? Katarina, najlepša hvala, da si se mi pridružila danes in na tvoji samostojni poti ti želim veliko sreče in da se še velikokrat vidimo na plesišču. Ja, hvala za povabilo, bilo je čudovito. Hvala. Lokacija, vprašanja, zabavno, tako da hvala tebi. Se vidimo čez dober teden. Srečno!